Najprej sem začel trenirati s kolesom od zuni, da sem videl, če lahko sploh držim eno uro balanca. Evo, ta bo ta prav tekmovalen dres zame. Ne pa vozit počas. Motocross je šport, ki zahteva veliko finančnih sredstev. Jaz ne bi mogel voziti brez vseh sponzorjev, ki mi pomagajo in dejansko resničiti moje cilje, moje sanje. Zato probam sodelovati z njimi obojestransko in jim probati nekako vrniti nazaj, da se čim boljš vidijo lahko tudi na dresu, na sami dirki, pa tudi izven dirkališč, da naredimo čim boljšo promocijo za njih. Torej, takoj po končanju rehabilitacije sva se lotila krepitve ramenskega obroča, elastika škripec, zdaj pa že oddelava kompleksne vaje s poudarkom pač ramenskega obroča. Klemo bo kmalo nared za na motor. Med mojo poškodbo sem jo tudi povabljen na kemp Gorana Dragića. To je bilo zame nekaj neprecenljivega. Je bilo zanimivo spoznati otroke pa skupino, ki se ukvarjajo z drugim športom. In še bolje bilo pa videti, da so bili dejansko košarkari navdušeni nad motokrosom. Spoznati Gorana, ki ga vedno gledaš samo po televiziji, v živo je bilo pač res nekaj fenomenalnega. Jaz sem jo za njega pripravljen tudi nek posebno presenečenje. Dejansko motokrosističen dres z njegovo številko pa priimkom. Rekel je sicer, da ga bo dal med svoje drese v svoji hiši, tako da to je pač nekaj res posebna čas. Evo, sem Klemen Gerčar, motokrosist, državni večkratni prvak Slovenije, evropski in latinski prvak, svetovni prvak in ja, zdaj smo tukaj na kampu, ampak res komi čakam, da se tudi vrnem na motocross proge in upam, da to malo. Sam na progo vidim, že več ne moram niti v kamero gledati, niti na cesto. Ne. Tako da sam bam, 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 bam. Kljub mogoče močkin manj uspešnih treh sezonah v MXGP-u, jaz ne upopavam. In še dejansko imam večjo motivacijo zdaj naprej, ker se čutim, da lahko še nekaj dosežem v tem razredu in verjamem, da s trdnim delom se to da dosežiti.